vprašanje, kakšen je današnji svet, v katerem živimo, je mogoče odgovoriti le, če objektivno ocenimo položaj delavca v njem. Že bežna analiza nam pokaže, da položaj delavca ni posebej dober niti v razvitih zahodnih demokracijah, kaj šele v revnih državah in državah v tranziciji. Osnovna ideja kapitalizma je vedno več, hitreje, ceneje. Dosti krat in vse prevečkrat na račun osnovnih pravic delavcev. Pravice delavcev, če tudi so v ustavah, zakonih in drugih predpisih zapisane in določene, se množično kršijo na očeh državnih inštitucij, tistih varuhov človekovih pravic, ki jim ni veliko mar do teh kršitev. Praviloma te kršitve, vsaj zadnjih nekaj let, so v Sloveniji ostale množično nekaznovane. Vse prevečkrat se pozablja, da zveličavni trg ni sam sebi namen, je zgolj orodje, ki mora služiti cilju celostnega razvoja človeka in človeštva, tako kot je to njen zadnji rekel Benedikt XVI. Ali kot je rekel Janez Pavel II, ljudi nikoli ne smemo skrčiti na njegovo vlogo proizvajalcev in uporabnikov, ampak jih moramo razumeti in obravnavati kot osebe, ki proizvajajo in trošijo, da bi živele. Seveda ne bi bilo prav, da bi o položaju delavcev govorili na splošno, ne da bi se pri tem ozrli na položaj delavcev v Sloveniji. Znano je, da je ekonomski položaj v Sloveniji v zadnjih petih, skoraj da šestih letih, se strahovito poslabšal. V tem času je slovenski realni sektor izgubil petino svojih delavcev. Preden so delo izgubili, so bili mnogim delavcem v teh podjetjih zelo kršene njihove pravice. Tudi nekaj mesecev in več niso prejemali plač, ne glede na to, da so vsak dan hodili na delo in delo tudi opravili. Glede na to, da je bilo teh pojavov resnično veliko, smo se v Združenju delodajalcev z javnim pismom distancirali od teh pojavov. Kljub vsemu, da smo se zavedali, da lahko pride do resnega osipa v našem članstvu. Vendar smo imeli pred očmi etiko, moralna načela, da ne govorimo pravo kot samem, ki morajo biti prioriteta tudi pri delodajalcih, ne zgolj in samo dobiček, ki ga sicer vsi želimo, vendar pa ga eni dosegajo ali pa dosegamo na moralno etičen, sprejemljiv način, drugi pa ne samo na špekulativen, tako kot je bilo danes povedano, vse špekulacija sama po sebi niti ni problematična, dokler ni moralno, etično in pravno sporna. Izoblikovali smo tudi kodeks etičnega obnašanja in ga posredovali našemu članstvu. Na našo prijetno presenečenje je treba povedati, da je bil odziv pozitiven, ne negativen. V Združenju delodajalcev zastopamo namreč stališče, da sicer zastopamo interese delodajalcev, vendar pa ne interese vseh delodajalcev, katerih koli ali kakršnih koli.
Želimo si, da bi v našem združenju delovali delodajalci, ki ustvarjajo svoje rezultate dela na korekten, pošten, moralen, pravno nesporen in etičen način. Pred kratkim smo v Sloveniji dobili novo vlado, katere predsednik je na volitvah zmagal, ker je v ospredje svojega delovanja izpostavil pravno državo, etiko in moralo in ne na prvo mesto, kot bi bilo pričakovati, izboljšanje gospodarskega in ekonomskega položaja države. To kaže na dejstvo, da je tudi slovensko volilno telo spoznalo, da je uresničitev teh prioritet predpogoj za pričetek gospodarskega razvoja. V veliki meri se je s tem mogoče strinjati, saj imamo več kot dovolj dokazov, da na nespoštovanju prava, etike in morale, na prevarah in goljufijah, temelječem funkcioniranju, ni mogoče graditi gospodarskih uspehov in pravične družbe. Seveda vsi upamo, da vlada premore tudi dovolj drugih veščin in znanj, potrebnih za temeljito prenovo države. Ker smo del globalnega sveta, sled česar smo še kako odvisni od njegovega delovanja, se potrebno vprašati tudi to, ali je etično in moralno, da podjetja iz razvitih držav, sledeč zgolj svojim ekonomskim interesom, selijo proizvodnjo v nerazvite države, kar samo po sebi ni sporno. Sporno pa je, da jih selijo tam, kjer so pravice delavcev strahovito kršene. Sledeč svojim ekonomskim ciljem, jim je malo mar, da so pravice delavcev, ki pomagajo uresničevati njihov cilj, poteptane in zlorabljene do skrajnih meja. Četudi osnovno načelo tržnega kapitalizma čim večji dobiček, ni mogoče pristajati na to, da se ga dosega s teptanjem človekovih pravic in človeškega dostojanstva. Hvala za vašo pozornost.